Dobar večer, dobro jutro, dobar dan, danes z nami zopet v stand-up intervju, tokrat en poseben gost, igralec, producent, frontman glasbene skupine, ko sva še imela, na zadnje pa celo seveda šolan igralec, na zadnje pa igralec v dokumentarno igranem filmu in humanom Ludvik Bagari. Živjo. Lep pozdrav. Lep pozdrav, živjo. Kako deva kar začeti s tem inhumanem, ta zadnja stvar, kakor je prišla prejšnji četrtek ven? Da mi pove, kako si se vživel lahko ti v logo Metoda Tropca? To je ena taka težka naloga. Sem razmišljal, kako to ponazoriti, pa povedati kaj o tem. Pa sem se spomnil ene zgodbe iz starih časov, namreč jaz sem ena malenko starejša igralska šola, so pa bili ljudje, ki so še starejša igralska šola. In en iz te šole mi je razlagal, kako je profesor pri akrobatiki prvi dan, ko so prišli taki mladi nadobudni igralkice pa igralčki, so prišli tja in oni bodo zdaj igrali. In to so si predstavljali verjetno najprej rdeče preproge. Rekel, dober dan na akrobatiki, mi bomo pa danes na prvi uri vadili padec iz omare. In se je povzpel na omaro in se je vrgal dol. In rekel, no, zdaj pa izvolite tudi vi. In so ga gledali debelo in se potem nekaj plezali po omari, pa se lomil, pa skakal dol. Potem je pa po koncu ure so tako rekli, ja, pa profesor, če bi lahko mogoče na naslednji uri dobili blazino. Preko blazino, ni problem, dobite blazino. Ne. In je prišel na naslednjo uro z svitkom svile, ga tako razgrnil po parketu in rekel, ste rekli blazino, izvolite blazino. Gremo ponoviti, kaj smo delali prejšnjo uro. To mislim, da je dovolj dobra ponazoritev tega, kako v bistvu se lotiš neke vloge, oziroma v kakšen prostor greš, kaj se vse lahko dogaja z igralcem, ko se potaplja tako globoko v neke te duše morilcev, razno raznih drugih likov, tudi vojskovodi, tudi ne, nekih junakov, protagonistov, antagonistov. Še celo moderno je tudi, da v bistvu nekih spolno drugačnih likov, ne, vsega mogočega. Ne. Tudi živali igraš. Ne. Vse igraš, na primer v otroških predstavah. Igraš pa če ne neko žival. Ne. To pravi, da se da, z dovolj močno sposobnostjo opazovanja, nekaj povzameš, najdeš neko karakteristiko in jo takole zharmoniziraš s tem, kako ti kaj znaš in kako ponazoriš. Ne. To je dost preprosto na nek način, so pa seveda tudi različne metode, ne. Kako se teh stvari lotiti. Mi na akademiji kot šolani ne, smo imeli več oblik teh nekih in gibalnih, in govornih, in dramaturških, teoretskih pristopov, ne, kar konc koncev rabiš, zato ker skozi zgodovino neke dramatike pač imaš tudi razvoj nekih, mislim, razno raznih oblik teatra, ne. Ali je to komedija dell'arte, ki zahteva na primer neke določene tipe, ne vem, kakšen, ne, pokvarjen odvetnik, ne, prebrisen zdravnik, ne, pa imaš tudi neko klasiko, na primer Strindberga kakšnega, imaš šekspirijansko klasiko, kraljevske drame, ne, imaš antične drame, vse kar hočeš imaš, ne, skozi svetovno zgodovino. In se potem poglabljaš v to notri. Ne. No, te moderni morilci, ne, ki pa so, so pa malenkost drugačni od
od nekih nekih teh klasičnih ponazoritev. Ne? Se pojavljajo bolj mogoče na poetskem nivoju, se oblikujejo oziroma so neki te stalni liki, medtem ko tokrat smo pa šli kar v živo, ne? Na podlagi teh nekih dokumentarnih zapisov, pa na, se pravi sodnih spisov, pa tudi na podlagi teh dogodkov, ne? Modernih dogodkov, ne? Ki so se pa v bistvu sami skreirali v neko dramsko formo, ne? V bistvu nek konflikt je nastal, ne? Ker to je zmeraj konflikt, ne? Nek umor, ne? To je eno težka tema. In zanimivo pa, da včasih življenje ponudi nek nov ali pa še težje vozlišče nekega konflikta, kot pa v bistvu je v svetovni literaturi napisano, ne, ko o njem razglabljamo. Tukaj imamo srečo, da Metod Trobec, ko ga igraš, je tudi nekaj video posnetko od njega. Si morda tudi to kaj šel študirati poleg samih zapisov, da si kakaj te mini kretne njegove povzemo? Pa jaz nisem, ne, jaz v bistvu delam na nek drugačen način, ne, pa v tem primeru sem se bolj te neki umetniški formi posvečal z druge strani. Ne. Imeli smo to dokumentarno formo, potem pa ta umetniška je pa bila, se pravi, ta igrana je pa imela nek drugačen po režiserjevih idejah, bi rekel, malo tak retrogarden pristop, ne, v bistvu. On ima neko, je zagovornik neke svoje ikonografije, jaz sem to razpoznal, ne, oziroma o tem so se tudi pogovarjala pa dogovarjala in sem bolj temu sledil, nisem pa kot, mislim, se poglavljal v samo vlogo tega morilca, oziroma tega posameznega primera, ampak sem v bistvu bolj nasplošno povzemal neke karakteristike, ne. Ki pa zaradi tega približka tem podobam, ne, našim utečenim podobam, ne, o tem, kakšen morilec naj bi bil, so pa pač take. Nisem pa v bistvu tega, delal tega nekega razpona, oziroma se ukvarjal s tem, ne, ker včasih je pa nek morilec lahko popolnoma vsakdanji človek, ne, pa potem šele z morilskim dejanjem postane morilec. Ne. Ni bilo tudi prostora, pa dovolj časa. To bi mogoče lahko delal v neki celovečerni formi, skozi neko vlogo. Ne. Ta pa je bila bolj takole standardno izoblikovana. Ne. Ma zelo dobro, Metodo, očitno, ker si šel čez plejado enih čustv, kakor si recimo tam se spomnim onega prizora. Najprej seveda čestitke za izjemno odigrano vlogo. Malo sem spomnil na gospoda Hopkinsa, seveda. Najlepše hvala, najlepše hvala. Mislim, tam, kakor je Hannibal je on igral, ampak, veš, ki je bil tak prijazen na začetku, ne, bolj, mislim, surov v prvem delu, ko Jagiček mokne, ampak pa se izkaže, kak manipulator izjemen bil. Tukaj si pa v bistvu ful lepo prikazal to navezanost na mamo. Na ta lik mame in tudi to nežnost. Ne. Da mi pove, recimo, kako ti je pa bilo igrati s temi otroki, kakor, ne, samega sebe srečaš v preteklosti. Sta se kaj izogibala prej, sta imela kakve ogrevalne vaje s tem dečkom, kakor igra mladega Metoda? Ne, to seveda, to je normalen proces dela, da se v bistvu ti z nekim soigralcem, ali je to otrok, ali je to profesionalni soigralec, ali je nekdo v bistvu iz ulice, ki ga pa kot lik, kot tako podobo rabiš, je to normalen proces, da ti z njim sodeluješ. Ne? Se pravi, prej se dobiš, malo se pa govoriš, ne? Ker drugače ni rezultata. Ne? Zvezi s to mamo, pa se mi zdi pa, da smo odpirali neka ta nezavedna polja. Ta klasična nezavedna polja, mogoče malo geografsko bolj
značilno za ta naš prostor, pa ta naš slovenski stari odnos med mamo, sin, kako malenkost bi celo bolj, se mi zdi, izpostavljen bil kot pa odnos hčerka oče, ne. In smo v bistvu šli v to smer, to so neki znaki, da so to bila ta razmerja globoko iztirjena v očeh civilizacijskih norm. Pa mogoče so bila tudi razlog za to, da je, da je ta mama iz tega človeka naredila morilca. Ne? S tem vprašanjem v bistvu sem se ukvarjal in tudi po nekih odzivih vidim, da je, da je prišlo prezentno na plan. Ne? Še celo sem dobil očitek od ene prijateljice, pa kaj ste zdaj spet hoteli povedati, da kaj se spet mame vsega krive, ne? Ker te naša slovenska žrtvena mati je spet vsega kriva. Jaz rekel, ne, glej, to je samo ta odnos, iz tega se je to zgodilo, nismo pa šli globje, no, mogoče za kakšno drugo, za kakšen drug čas bil, oziroma za kakšno drugo formo bil čas primeren, oziroma priložnost, da, da tam kaj pobrskamo po teh zadevah, pa se vprašamo, ne, zakaj človek mori, zakaj, kaj ga privede do tega, kakšne so potem te posledice, a zakaj potem še naprej mori, ali se kesa, ali se obžaluje. To so res ena težka vprašanja, ki pa se v neko smer potem naprej v nadaljevanki raziskujejo. Ne? In to v bistvu za, seveda ne samo na tem nivoju pogovora, razmislekov filozofskih, ampak kar z resnimi strokovnjaki, ki so pa soočeni s tem. Ne? To naprej nastopajo. Po prvem delu ne toliko, po prvem delu je bolj govora res na tem filozofskem nivoju o stvareh, ne? Potem pa v bistvu nastopijo tudi resni strokovnjaki, od policistov, forenzikov, sodno-medicinskih izvedencev, sodnikov, pravnikov, ki pa jim na konkretnih primerih podajajo svoje stališče v teh vprašanjih. No, tukaj smo že na polju režiserja, kako si on zamislil, pol potek. Je pa treba tukaj povedati, če se bo kjer v komentarjih že začel razburjati, notar je tudi psihologinja ali psihiatrija, pozabil sem zdaj ime, njeno izobrazbo, ampak je omenila, da večinoma množičnih morilcev je postane kot imajo odsotnega očeta tako nasplošno ali pa pač ni prisoten. In, no, sam statistika je že to. Ne, ne vem, to je ampak ta Mirjam Šterk. Pozabil sem. Gospa Šterk. To. Ja, gospa Šterk zna zelo, zelo dobro na vprašanje odpirati, ampak nisem, ne bi se v bistvu res probal spuščati v te razprave o tem, kaj je ona rekla. Ne vem, mogoče bi se moral malo pripraviti. Ne? Ona je le strokovnjakinja na tem področju in ona se direktno ukvarja z morilci, z zaporniki, ona tam dela. Ne? Jaz sem v tem smislu laik. Ne? Jaz v bistvu lahko zagovarjam neka svoja stališča, izhodišča za to, kako sem nekaj ponazoril, ne. Kaj pa zares tam je, bi pa nekim drugim strokovnjakom prepustil, ne. Tako. Danes so zato tukaj, da se pogovorijo še malo o igri. Leta 92 se dobil tudi nagrado za najboljšega igralca slovenskega. Ja, davni časi. Ja, to je bilo zelo, zelo mlad si bil še tudi. Sem gledal tiste slike, zgledal, kot da bi iz Trainspottinga vam prebegnal. Ampak da se vrnemo nazaj k igranju in komediji mal. Kolegi komiki, eni so tudi iz amaterskih gledališč, kar nekih je Impro Liga. In se pa zelo hitro znajdemo tudi v kakih reklamah, serijah in filmih. In recimo ti kot šolan igralec, kaj je največja recimo pomanjkljivost teh naturščikov, kakor jo takoj opaziš na setu? A je kakaj taka specifika, kakor ti recimo skoči zdaj v spomin? Ali iz spomina? Pa ne vem.
kaj, da bi kakšno njihovo pomanjkljivost povedal. Tako, ja, recimo na splošno, ni treba zdaj direkt, da šimfamo, ne, to se nas podob, ampak recimo, a veš, a smo preveč prepravljeni, a smo premalo, a smo pred zategli, premalo sproščen, recimo, kaj tazga? Ja, pa ne vem, to je tako kot, ne vem, ko bi igraš šah z nekom, ne, pa če je za neke druge kategorije, ne, neka razlika, je ta neka korelacija nastane zmeraj, ne, ali, mislim, ali te povozi, ali on boljše igra. Jaz se spomnim, če sem da je v življenju enih dvakrat imel priložnost, da sem v mladih letih, ko sem še kaj šah igral, da sem z nekom takim bil soočen, se je tudi meni odprlo, ne. On je pa v bistvu izven te ustaljenih form, ne, znal v bistvu v mojem početju, ne, to se pravi, če to pozameš to nek naturščik, najti nekaj pristnega, ne. Nekaj pristnega, ki ga pa v bistvu svoj profesionalni drži ne najde, ne. Ker mi, le, kadar pridemo, mi tako delamo ko stroj, ko mašina delamo, ne. In delamo hitro in te nek pristop, metode nam ne predstavljajo težav, ne. Naprimer na turščiku ali pa nekaj malo materiju to zna predstavljati, da je težavo, ne. Mislim se upet v neko dogajanje, v nek prizor, ne. Medtem, ko pa prav ta pristnost, ne, ta naravnost, ne, je pa dobrodošla, ne, ker pa tudi nas podbudi nasprotno, ne. Sem nedolgo tega, zadnjih dveh, treh letih ali štirih, delal tam za en film, ne, z enimi amaterji in v bistvu toliko te srčnosti kot tam, ne, mi je bilo fantastično, smo naredili ene prizore, ki so pa na vrhunskem nivoju, ne. Isto je sicer lokalni film, hit na lokalnem področju, ne, ampak so bi res tok srca notri tam, da je še potem še en drug igralec, ne, to zaznal, pa se tako je seveda to, pa vi, jaz pa z vami grem delati, pa še tudi še en drug, ne, to je pa to, ne. Tako da jaz to nekak nimam nekega ali zvišenega ali pa pokroviteljskega odnosa do teh stvari, oziroma do teh nekih sodelavcev na tak ali na drugačen način, ker se mi zdi, da sam proces mojega dela zmere zahteva neko svežino in neko novo idejo, ne. Ko drugače pa lahko postaneš, ne, neki blazirani igralec, ki, ne vem, bebla neke visoke besede, neke prave strasti pa v tistem početju, ki ga on izvaja, ni pol, ne. Ja, nekaj sem imel priložnost tudi igrati in mene so že presenetili, recimo na baralnih vajah, koliko čustvo so devali noter v tekst, dejansko začutiš tekst, že kar vidiš prizore v glavi, ne. Si na baralnih vajah pred sabo, tisti, ki naveste, imaš list papirja v krogu, sediš, bereš in režiser malo pokomentira ali pa ne. Ampak recimo, vi ste šolani, date noter celega sebe v tekst. In se prav vidi, da je razlika, ne, in da se seveda šola zelo, zelo splača. Ja, to je dobro, to mora biti. Zaradi tega, ker s tem, ko ti v zasnovi neke vloge, ki jo počneš, ne, pa to ni važno, ali je to stand-up, ali je to v bistvu, ne vem, komorna drama, ne, da ti prideš čustvi, ne, jih iz čustev potem oblikuješ, kreiraš neko vlogo in se potem na ta čustvo navadiš. Tako kot se navadiš na tekst. Tekst, ne, to je meni cenjeni gospod profesor, ne, ki ga imam zelo še danes, že gospod Faganel, nas je učil slovenščino, pa retoriko nas je učil, je rekel, da igralec rabi 200-krat ponoviti tekst. Mora vsaj 200-krat ponoviti tekst, da ga zakorenini, da ga potem, ko ga zna popolnoma na pamet, lahko začne oblikovati. In to drži. In ti, ko delaš neke predstave, naprimer predstave, ki so
imajo 100 ali več ponovitev, ti si tako suveren v svojem početju, da imaš, da popolnoma odmisliš in čustva, in tekst. Ti delaš nek automatizem, oziroma nekaj tako ti je to ukorenjeno, vcepljeno notri, ta v bistvu sama materija, stvari, da jo potem lahko začneš kreirati. In prideš na to neko svobodno polje, kjer suvereno, ne glede na to, kaj se dogaja, ali so, ne vem, ali te kakšen zmoti, kakšen reflektor, ali je publika zdolgočasena, ali kakšna vrata loputajo. Ti igraš in si v tem notri v nekem napol transu, ki ga popolno zatem, da si tako utrdil materijo, ki ga popolnoma obvladaš. Ne? In to v tem je nek čar te igre. Ne? Pa pravim, ne glede na to, je to stand-up, ali je kakšna druga oblika dramatike ali pa igre. Zato mislim, da je zelo pomembno, da vadiš. Ne? Da z vajami prideš do tega. Ne? Eni prej, eni kasneje. Tudi naučiti se tekst. Ne? Prav na vajah se naučiš, na branih vajah se naučiš teksta. Ne? Teksta se tudi naučiš najlažje tako, ko ga usmisliš. Ne? Predim ti za čustvi, ga osmišljuješ. Ga v bistvu srkaš vase. In pa, ko ponavljaš, pa se razbremeniš teh nekih cokl, zavor, kaj zdaj že moram povedati, kaj ne. Ti v bistvu sam svoj inštrument igralski predaš temu, da pač prezentira neko misel. Ne? In enkrat celo zanimivo, ne? To je sicer malenkost futuristično, kar bom zdaj povedal, ne? Ko sem se pogovarjal z enim tudi režiserjem, malenkost lucidnim, je rekel on, da si predstavlja gledališče tako v prihodnosti, ko bo igralec samo stopil na oder, ne bo nič rekel in bo celo predstavo odigral. In publika bo celo predstavo videla. To je tako malenkost futuristično, pa celo malenkost tako fakirsko. Ne? Fakirsko, ampak se mi zdi, da to prihaja do nekih teh takih mal mejnih pojavov, ne, pri gledališču. Ne. Sam govor oziroma sam beseda ni samo beseda, ne, ampak je še nekaj več. Je neka projekcija, nekaj misli. Odlično. Tukaj se odprl kar več tem naenkrat zdaj. Kolegi, kakor delajo predstavljajo. Pogovarjava se. Seveda, super. Stand-up komiki so. Nikakor nobeni na nivoju Rowana Atkinsona, recimo, kakor je tudi, pustimo sam iz Trbina, ampak že prej delo tudi neme predstave. Ne? Mm-hmm. Res da imamo tam nek božji glas iz odzadja, ampak gremo najprej na te Slovence raj. To v tem transu so mi že pravili, ampak so me upozorili tudi, da pa ne smejo se prepustiti čist temu transu, ker kdaj že preveč zaplavaš in si z mislimi druge, potem pa šale niso iskrene kar naenkrat. Ne, koncentracija je zelo povedo. Moraš biti skoncentriran na to, kar počneš. Ne? Ker drugače lahko tudi zaspiš, ne? V transu, v neki meditaciji lahko zaspiš in to ni končni cilj tega, zakaj si tam. Ne? Moraš biti skoncentriran na to, kar počneš. Ne? Odlično. In tukaj tudi, ko si rekel 200 ponovito. Enkrat si bil celo na stand-upu dol v Prulčku, sprašil malo pogledati sicer ta prve, pa so jim naprej obveznosti smogu jeti. Ampak Štajerca smo počakali, No in mi na odru ponavljamo te šale večkrat, seveda ne samo v Prulčku po celi Sloveniji, in se jih na ta način v bistvu podzavest pišemo. Hkrati pa tudi ena ful velika nevarnost, da ko enkrat nehaš verjeti v šalo, se ljudje nehajo smejati. In ko jo stokrat ponoviš, delaš z avtomatizmom prevelkem in kar naenkrat šala izbledi. A imaš tle recimo kak recept, a veš, kar si šolan, neko kubne slah, bali z brco, recimo, ko bi, a se moramo kaj igrati, ali kaj, ne vem.
da besedo, da recimo daš kakšne druga čustvene ter od te besede, da si tako malo popestriš to ponavljanje. Ja, to ne vem, to je nek napor, ne? To ga v bistvu vsak posamezno zna narediti oziroma zna spostaviti. Ne? To je res nek napor. Ne? Kot jaz sem se malekost oddaljil teatra. Ne? Jaz imam rajši film. Ne? Jaz na filmu v nekih drugih pogojih probam priti do teh nekih dobrih prizorov. Ne? Medtem ko pa ljudje, ki so pa v teatru, ne? To je trdo delo kot v rudniku. To je, mislim, to je neverjeten napor. Ne? To, da ti vsak večer, ne, 300 ljudi moraš prepričati, da te poslušajo. Ne. Se pravi, govorni aparat mora biti izdelan, jasen, fizični to telo mora biti, inštrument, teleso mora biti skos v neki, ne bom rekel, napetosti, ampak v nekem stanju vznemirjenosti, ne, da lahko da lahko tako maso ljudi prepričaš, je to eno težko delo. No? In jaz sem glih zaradi v bistvu čisto fizično-psihičnega napora malenkost oddaljil od tega. Ne? Če se mi to zgodi, naprimer, da snemam kakšno to neko nadaljevanko, ne? Pa da imam včasih moderen čas zahteva to industrijsko proizvodnjo, ne? Pa da imam 20 sekvenc, da sem po 12 ur, ne? Ko imam sam čas za kosilo. Jaz prijem domov, pa zgleda, kot da so me pretepli. Jaz obležim lahko, mislim, jih čist hin. Ne? Tako da nekega pa zares recepta, kako pa v bistvu se pripraviti do tega, da ta ogen, da, mislim, da te ne opeče, da greš skozi njega, pa nekak ni. To so razne metode, takšne drugačne oblike edukativne, kako igralec pride do tega, da te stvari izvede. Ugotovil sem pa je najboljše, da sebi prikrojiš posamezne dobre stvari iz teh nekih raznoraznih metod. Da si sam ustvariš neko to metodo in potem iz tega črpaš. Ne. Kako se pa po Ludvikovi metodi ohlajaš, se pravi po napornem snemalnem dnevu, priješ domov, ki si bil ena čist druga oseba cel dan, priješ domov in si spet ti. Kako se po Ludvikovi metodi ohladiš? Na terenu. Na terenu. Grem malo ven. Ne, ne morem iti domov, ne, zato ker ti to ponavadi, ti to adrenalina nabije, da tudi ne zaspiš dolgo. Ne. Pa naprimer zvečer po predstavi ne zaspiš dolgo. Ne. Tudi pač malo, da greš malo na zrak. Ne. Ja. Ja, recimo eni kolegi, kakor so izkušeni komiki, se ohlajajo tako, da grejo na pivo, ampak pivo max 2, ne? Ti recimo tega ne počneš, vem pa, da si fizično res zelo aktivn, ker ali si peš po mestu, če pa vreme dopušča, pa seveda s kolesom, ne? Ma nisem, ne da se mi, gledaj. Kaj da se ti ne da? Ma ne da se mi. Ma kondicije ima stari košulc. Ma nimam, ne? Pa jaz pa bač imam nek vrtiček, pa grem vsake toliko, ker nisem človek, ki bi hodil po fitnesih, pa grem pa ta malo prekopavam, okopavam, pa se malo zašvicam. Ne, no, gledaj, z leti to se ti več ne da. Čeprav bi malo mogoče moral skrbeti za svojo kondicijo. V bistvu skos moraš malo skrbeti za svojo kondicijo. Ani na tak, ani na drugačen način. Sam ne vem, si pa tudi ne predstavljam, kako bi naj, ne vem, ob teh hudih naporih, ne vem, kaj pa zjutraj vstal, pa šel plavati, ali kaj, ne bom, ne, gledaj. Ugrejem telo, odvisno, kaj, kakšno stvar imam za narediti, pa pol nekako ugrejem, sem to,
to je mogoče za stand-uparje pomembno, ne, če govoriva o tem, kako kakšen nasvet dati, da se v bistvu prej ogreješ. Ko se prav govoriva in fizično in tudi glasilke, da ne? In glasilke, tudi to je, tudi to, to normalno, da šeram neko to znanje, da naprimer zjutraj telo še ni toliko greto, zjutraj so tudi v teatru ponovadi zjutraj vaje bolj, ne, so sicer otroške pa neke dijaške predstave, pa študentske abonmaje so včasih, ampak zjutraj se v bistvu telo ogreva in telo dolgo časa rabi, tudi glasilke, da se da pridejo tisto, kot uglaševanje instrumenta, ne, in proti večeru si potem v bistvu ta prav, ne. To, mislim, zgodovinsko je malo povezano to, v bistvu, da tudi na večer pade malo ta mrak, pa te tema in pa ta mistika nekih prizorov, besed, ne, bolj to spodbuja, ta neko domišljijo. Predvsem pa je to, da res, da se je ogret, da prideš, da ne prideš na en glih, kar za šank, pa skočim zdaj, ali pa si se glih pridirjal na ne, prideš in celo pravila so taka v gledališču, da ti prideš eno uro prej v teater, ne. Pa da se ogreješ, pa da, mislim pa, da se oblečeš v miru, ne. Pri filmu je pa to, je to ponovadi tako, da se v bistvu skozi masko pa skozi tum počasi pripravljaš na prizor. Jaz pa celo raje, da takole še malo prej pridem, ne, da se preklopiš iz ene realnosti v drugo, ne. Da pustiš vse tisto, še celo svoje osebne predmete, ne, pustim. Ne sam telefon, ne, to, kar je moje osebnega, to je zdaj tam, jaz sem pa zdaj lik. Sem prišel to dogovorjeno fikcijo, jaz sem zdaj lik, ne. Pol pa, ko končam, končano, in potem sem pa v bistvu spet jaz, ne. Svoje osebne predmete poberem nazaj in grem v bistvu kdaj sicer potem še odzven neke predstave ali pa nekih dogodkov še, ali pa če še treba še kaj naprej razvijati, ne, ali pa ne, ti nekdo reče, kaj pa če bi mogoče to lahko malo boljše naredili naslednjič, to že, ampak z ekipo, potem pa spet v osebno življenje, ne, in to neka ločnica med tem, mislim, da je prav, vej, noben tudi se nima rad, če ti kdo delo domov nosi, ne. Ne nosiš si delo domov, oziroma v modern svet je to malo sili, ne, pa vidiš mnoge ljudi, ki ne, pa neke računalnike vlačijo sem, pa ja, pa še to moram narediti, ne, dej, to naredi, to imaš delovni čas, pa zdaj pa to dovolj, zdaj pa idi, ne, posveti se ženi, punci, ne, idi malo, idi okoli, idi, ne, pospravi si doma, delaj svoj hobi, ne, gledaj, to mislim, da je življenje dost živopisna stvar, da ti ni treba v bistvu tlih biti notri, ne. Medtem, koliko si pa mlad, mlajši, ne, tudi sam sem bil tak, pa samo to, ne, pa to je zdaj, mislim, sveta stvar, ne, in to je samo to in samo to, ne, pa s časoma pa ugotoviš, da ni edina stvar, ali stand-up, ali pa teater, ali pa film na tem svetu, so vse druge stvari še tudi, ne. Tukaj zdaj odpadeš spet super temo, recimo avtomehaniku, da svojo to halo gor, postane avtomehanik. Predajalka, recimo tudi v Mercatorju, ko da halo gor, recimo, ki da dol na ulici, se večkrat zgodi, da jo ljudje sploh ne prepoznajo, sem govoril z mnogimi že to, mislim, z dvema sem govoril. Koliko pomembno je, se prav, pa zatek za tvoj lik, recimo, ta kostum. Tle so ikonične te spodna majica pa bele gate, recimo, v tem Humanumu. To si sva že malo govorila, pa nova preč, ne si folk pogleda. Ampak koliko je zate pomemben kostum, da dodatno padeš v lik? Kostum je pomembna stvar, predvsem se moraš udobno počutiti v njem, ne. In te tudi v bistvu na nek način definira lik, ne, odvisno, kaj imaš na sebi, ne. Čeprav realno, v bistvu, pa je samo tvoje telo. To je tako, kot da bi nak nastopal, ne. Nekje na Mađarskem obstaja neka šola,
oziroma ne na mađarskem, to je v bistvu, mislim... Ali pa reče se bunga bunga. Ne, v Srbiji mislim, da je neka cenjena šola, mislim, da pa je neka mađarsk, nek mađar, ne bi rad bil nenatančen, no skratka, neka šola je, kjer, veš kako igrajo? Nagi. Tale, ki jih v bistvu uči, ne, to, neka, to sem slišal, moram natančno preveriti, on jih postavi na oder nag, mislim, nagi so, in igraj. In v bistvu v tem smislu kostum potem nima v bistvu kakšne vrednosti, ne. Morda je že čisto, kak slovenski pol... dramski igralec hodil dol, kak Mandić, ne? Kaj? Ja, hodil na kakve izobraževaje, ne? Ja, Mandić je, Mandić se mogoče tam šolal, ne? Vse se ni. Šale, no, skratka, oni nagi igrajo, ne? In v bistvu, ko ti stopiš v ta lik, ne? Vse si ti tudi nag. Mislim, gol, popolno. Poka pa ti pa kostumografke prinesejo v bistvu kostum, potem... In pol prideš do popolnega izraza, sijaja, tista tvoja vloga na odru ali pa pred kamero. Na primer, če govoriva danes o tej seriji, meni je v nekem delu naredila kostumografka vlogo. To pomeni, to so pa ene razlike. Na primer, stand-upper, ne, je sam, ne rabi. Tako kot meni so tudi, se spomnim, govorili na akademiji, ko smo razne te oblike izraza v bistvu se učili, ne, pa je rekel, kaj, ne rabiš samo en stol, pa nič ne rabiš. Ne. In stand-upper je tudi ta, ne, ki v bistvu, kaj rabi? Mikrofon. Pa še to ne, če je naprimer v neki taki manjši zasedbi, ne, oziroma pred manjšo publiko. Ne. Medtem ko pa pol, ne, ti pa v bistvu ta kolektiv, ne, ta v bistvu vsa ta mašinerija okoli tebe, pa v bistvu dodatno skreira vlogo. In zato je dobro, da ti imaš dobre sodelavce, ne samo, da se razumeš z njimi, ne, ampak da oni v bistvu tudi domišljeno sledijo tistemu, kar ti delaš. Ne. In v tej nadaljevanki, z tega trobca, mi je v bistvu kostumografka v finalu odkole sam še en pečat naredila, to je trobec. Ne. In kako? To dobro, ne bom tega, ni prav sicer, da bi to javno zdaj razlagal, ampak enostavno ona je naredila en kostum. Montažerka je pa takole fino postavila skupaj moj zadnji prizor, pa en dokumentarni prizor za njim. In ko to gledaš, rečeš, pa to je trobec, mi ga imamo tam uživo, pa zdaj ga pa imamo tu, ne. In to so v bistvu te če lepe čarovnije našega dela, ne. Meni to všečno. Ja. Tukaj, na začetku si rekel, da stand-up komik tega ne rabi. Tukaj se pa morda ne strinjava čist. Mislim, da mi to zelo rabimo, ampak se ne zavedamo, da tega rabimo. Veš, ker tu, ko priješ na oder, ponavad prijemo v istih cotah, kakor smo prišli, zelo redki so tisti, kakor imajo sabo oblačila namenjena direkt za oder, se pravi kostum za na oder, ampak lik, ko ga igraš na odru, pa nisi tisti ti, ko si prišel, ko si se pripelil v recimo Mursko Soboto na oder. Ne? To ti tako osebno lahko pomaga, ne? Ja. Osebno ti to pomaga, ne? Da v bistvu rečeš, aha, zdaj pa to sem, zdaj pa to ta lik, pa se pa preoblečeš v neke svoje udobne cote. Ne vem, spomnim v bistvu teh prvih stand-upov, ne, sem v bistvu v mladosti, ne vem, a ti veš, kjer je bil oni neki Angleš, ki je, ko sedel za barskim stolčkom, ne znam. Di Velen. Aha. Pa viski je imel, pa kadil je, ne? A je to pa en prvi? Ne, velem. Ne, prvih, ne? Pa tam, gledaj, je rabil kaj drugega? Ja, recimo, ne, če bi... On bil je lepo, pa je pa bil... Bil ušmekan. Ušmekan, šmeki oblečen, ne? To je pa bil, ne? Če bi mu tam recimo dal, ne vem, nek čudni klobuk gor, ne? Ali pa eno bareto, kakor je francoska, pa zato bi ga Britanci mora biti drugače gledali,
ne bi šlo s to njegovo, kaj že imamo, irštko, ali kaj že bil, ne? Ne bi šlo ja, s njegovim glasom skot, ne? Ja. Ampak njemu bi se zdel pa izjemno fino, tako so včasih so recimo feze vsi rad nosili. Kaj? Feze, ali je šlo. Ma to, ko so iz Tunizije prinesli feze, un klobuček. Aha. Kaj je v bistvu en čebrček tak gor, bešer. Ne. No, v glavnem, Britanci so jih imeli radi, pa bi mu pokvarili, ne, ta lik njegov, bi mu pokvarili. Če bi vprašal pa kostomografinjo, bi pa rekla, e, kaj se greš? Ti si Dave Allen, viski pa čao, ne? Ja, no, lej, meni je bilo domišljeno, je to bilo, ne, v bistvu, ne, in spomnim tudi izjemno, to smo tako radi gledali v tistih časih, ne. In to, to v bistvu imamo ljudje radi, no, v bistvu, tako da, ker stand-uperi se le, le na nek način drug, dotikate v bistvu stvari, ki se nas, ki nas znemirjajo, ki nas iritirajo, ne. Maste kritični, duhoviti, ne, to imamo, to, to imamo radi, ne, radi, radi se nasmejim, pa zajedljivi, pikri, jetkanica ta prava, hitri, hitri v, v, v razmišljanju, ne. To se sam zdi, zato ker prej vse da pišemo. Ja, ja. Ja. Pa si lahko hiter, če ja. Vse praštima, veš? In se mi to zdi dragoceno, no? Da, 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 to, da se je to v bistvu ta žanr v bistvu pri nas tudi začel razvijati. Ne? Je, je fajn, no? Zelo rad po, pogledam, ne? In tudi, tudi kakšnega kdaj, ko sem videl, sem rekel super. Ne? Jaz kot igralec se, delam druge stvari, ne? To je tako kot pri zdravnikih. En je kardiolog, en je pa za pljučne bolezni, en, en je pa ortoped, glej. Ja, mi pa tam neke čakre mešamo. Ja, mi pa neke, mi pa neke, neke druge. Neki te šole res, ne, in to, sigramo, da smo pa. In se spomnim, sem, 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 sem kdaj takole že na lecu, sem rekel, pa super, to je, to je pa to, je pa to, pa jaz pa to, tega ne bi znal tako dobro narediti, ne. Na nek način sej se, v bistvu, ne moreš vsega znati, ne. Ne moreš vsega imeti, ne moreš vsega znati. Mislim, učiš se celo življenje in to je fajn, če se kaj novega naučiš. Ne. Tako da je, je super, da stand-uperi imate v bistvu, da vzgajate to, ta žanr. Ne. Ako, ker si da se zdaj tako lepo pohvalil, a bi se kdaj pridružil z 15 minutami na odru stand-upu? Ne znam, ne, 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 to jaz nisem jaz to, ne, jaz to ne znam. Ne. Jaz tako pa imaš, ko se nas pohvalil, stari, to tako vidiš, ne? Ne, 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 ne znam, gledaj, to, to, ja, jaz, ja, ja, jaz se moram tekst lotiti, ga premisliti. Ja, ne, premisliti, črtati, pa preposlušati, slišati, kako to zveni, parkrat, ne, celo tako, da povem, men pa spet del moj, moj, mojega dela strokovnega, naprimer, ne, jaz sem eden tistih igralcev, ki se učim tekste vnaprej. Jaz, ko pridem na film, ali pa neko nadaljevanko, ki zdaj zadnji čas je dosti delam, se učim naprej. Jaz se najprej naučim, pa pošele čez teden dni, ja se naučim, čeprav sem pa kdaj, kdaj pa prisiljem to, kar hitro dobim, ne, na mizo, tudi kakšen dan je bil, je bil, ko se, evo, to, ne, daj se nauči, prosim. Ja, ok, pa se bom, pa sem se pač naučil pol ure, ne, pa tako eno klobaso, ampak dobro, to je stvar tudi kondicije neke, ne, in le oblikujem zadeve, ne, a što, kar pa vi počnete, to mi je pa pretežko, to ni za mene. Tudi ne znam, gledaj, enih stvari pač ne znaš, ne. Dobre, se vse lepo povedal. Ampak si pa lepo opisal proces, ker tudi komiki v bistvu gradimo svoj set tako, doneseš na odr, pogledaš posnetek ali poslušaš, ko se snemaš s telefonom, gledaš, kot je bil smeh kljukca, tam, kjer ni bilo smeha, bomo malo pošrafali ali pa črtali, če gledaš, ja, ne, ni, to se nisi za to, na, na to zanašal. To se pospomnim, ko sem naprimer, to je bil klasičen primer, ko smo delali te v Kopru, Arzenik in stare čipke. To je ena zelo taka, zelo dobra bolvarka in ni pri vseh publikah naletelo na, na enak odziv. To smo prišli nekam v Maribor in so ljudje odhajali. Ne? So rekli, kaj to, kaj boste vi nam? Ne? In so šli ven. Ne, neka druga publika je bila,
potem smo tudi, ne vem, kakšni imeli enih dve predstavi, ko je bil aplavz na odprti sceni, se spomnim. To pa zato, ker je pa tekst bil tako napisan, pa potem seveda tudi dobro interpretiran, pa nekaj tako se je vse skupaj sestavilo tisti dan, ne, pa vsi smo nekako skupaj stopili, da je, da dobre volje smo bili, ne, ne, tako, ratal nam je, ne, kao super, gremo, in je prišel, in je tam na eni točki prišlo do aplavza na odprti sceni. In ni pa nek, na nek način tega recepta, ne, kako pa dosežeš, ne, eni, ki pa so pa zelo, pa zelo dobro znajo, ne. Naprimer, kakšen Zijah, ne, Zijah Sokolovič, ne, ki je pa imel te svoje monodrame, on je pa tako imel naštudirano. On pa še to interakcijo s publiko je imel. On je na posamezne, v bistvu, on je kot da izzival publiko, privedel skozi svojo naštudirano, natanko naštudirano, pa seveda tudi ena močna kapaciteta, igralska pa izkušnja, je privedel publiko do nekega vprašanja, zastavil vprašanje, na kar je imel na to vprašanje vse pripravljene odgovore. In je znal preobrniti, ne, in se ti res pade v tisto neko fantazmo, ne, ko sem jaz znašel v enem trenutku in je on meni kazal vedro, ne, da je to zdaj, kazal mi je vedro, zraven je pa govoril, da je to neka oboževana ženska, ne. Vedro kazal, ne. Smo tako celo, pa, mislim, vsi smo padli notri v to fikcijo in smo po enem trenutku vedeli, čakaj, pa tip meni kaže vedro, to ni ženska, ne. In, ampak to so pa res vrhunski mojstri, ne. Sijajno je tiste stvari delal takrat v tistih časih, ko je tu gostoval. Zdaj ne vem, kje je gospod že, ampak to je bilo neverjetno. Ne. Skratka, privesti do te točke, ne, da imaš te res čarobne dosežke, ne, ker to je na nek način vse skupaj ena čarovnija. Ne. A je v bistvu en, ja, magioničar si, ne, veš, trike izvajaš, skozi zgodbo in besedo, gibanje, izvajaš neke trike in potegneš zajčka ven. Skratka, izvajaš neke trike, skozi tudi skozi stand-up in to je čarovnija, ne, pa veščina, kako to zares narediti, ne. Mislim, zares gledalca spraviti v to form, oziroma v to stanje, da nekaj vidi, kar ni res. Ja, ja. In mi imamo tudi srečo, da je glih to, kar si uvedno... Koliko še imava tega? Imajo vredno, da hitro bova končala, hmal. Ker morava jeti, ker smo v slovenski kinoteki in bojo hmal predstave. Ja, tu so. Projektor tam nazaj, čak bom sfokusiral na njega zdaj. Tako šrafi v moji glavi, evo. Tako so te koleščki v moji glavi, to tako je tako. Dobro, Zijada, mislim, da smo že z Martino Ipšo tudi nekaj malo več obdelali, pa si pogledajte lahko tisti intervju. No, drugače imaš vroče publike in kdaj jim se smeš verjeti, moraš nesti isti material na drugo, težko publiko, samo zato, da sprobaš, kaj zares deluje in kako. Slovenski dobri komiki imajo pa isti, so pa tisti, no, ki lahko kjerkoli na tistem mestu, kjer so si zamislili, dosežejo smeh. In to je v bistvu ta veščina, kakor je tudi Zijad propagiral. Ne? Smeh je najtežja forma. Lažje je jokat. Lažje je, mislim, tarnat in jokat. Najprej prideš do rezultata, da spodbudiš v gledalcu žalost. Ne? Smeh je najtežja forma, to mi vsi vemo. V gledališču je to v bistvu forma, ki je najtežja. Pripraviti oziroma narediti dobro komedijo. Glej. Pa tudi, če jo boš naredil v Sloveniji, boš prišel v Avstrijo, bodo rekli, kaj pa to, kaj hočejo, ne? Ni to tako preprosto, ne? Recimo primer Alan Forda, ko je živel, rojen je bil v Italiji, živel pa v Jugoslaviji, ne? Strip. Ja. Drugi pa niti ne. V Italiji sploh ni prijel. Ja, ja. Ne? V Jugoslaviji pa v lufte skočila od veselja, ne? Ja. Tako da to je
Bi pa tako. Recimo Married with Children je bila podobna. Amerika se ni prijela, te bivši sovjetski blok, reče Američani, no Jugoslavija, pa ta vzhodni del, ki je bil pod železno zaveso, se pa prijel narbol. Ja. In so tle dobivali predvajanje. Bi pa se zdaj, mislim, sem se zdaj spomnil na eno prigodo, opozoril na to, da ljudje imamo pa vse radi. Ne? Enkrat neka stara gospa, ki je tudi povezana, naprimer, z temi oblikami nekih dogodkov. Zdaj, en čas je bil tam, spomnim, na neko vas sem prišel, pa je bilo tako bilo in, da so uprizarjali šale. Neko šalo, ampak ne samo govoril, ampak so je prav oprizoril. Ne? Je bil ta lik, oni lik, ne pa tako. In skratko in so jih oprizarjali. Ne? In potem ena stara gospa, en od teh, je tako se pogovarjal z neko staro gospo, pa je ona rekla, pa kdaj boste vi še to kaj naredili na drugačen način. Pa je rekel, zakaj? Pa se to je smeh, ne? Pa ni fajn, da se smejite, ne? Ja, ampak mi se pa radi tudi kdaj jokamo, ne. Tako, imamo radi, če se, ampak še radi se pa tudi kdaj jokamo. Zdaj pa ne vem, ali je to značilno za sploh za vse ljudi, ampak pa samo za naš prostor. Pravim pa, da je pa priti do smeha težje. Imate težko nalogo. Niste težjo nalogo imate, kot pa če bi se pa lotili tragedije. Več tega pišemo in zato nam je mora biti to lažje, ampak je pa težji nek zgodbo recimo dobro spisati, da ima log predstava, dobri seveda to znajo, mi smo lajši se še tega učimo, pa recimo eni znajo celo že malo katarze napisati, nadar, ne? To je pa jeba, ne? Kaj? Ja to, veš, da prideš do enkrat spoznajna, nadar na koncu, pa rečeš buf, a ja, to je to, ne? Kaj si rekel katarze, ja. Okay. Ja, to je pa vam simple, to vi tam odigrate in pol, a ja, to je to, ja, super. Ma ni simple, glede, to, mislim, to se ukvarjajo ne samo mi igravci, mislim, se celi timi, dramaturgi, režiserji, vsi se ukvarjajo s tem, ni to tako simple, ne. Ne prideš kar tako do nekega takega rezultata, da je pa zdaj to hit, ne, ali pa da si sploh, ali pa da sploh v bistvu uspeš povedati tisto, kar si hotel, ne, ni to preprosto, ne, ne skrbi, ne. V istem čovno smo. Dobro, deva zaključiti na tej točki, ker sva šla krepko čez pol ure, kakor sva bila zmenjena. Oh, je, ja. Tako da, Ludvik, najlepša hvala. To zmer pozabimo reči. Like, share, subscribe je po slovensko. Všečkajte, naročite se, pa delite. Pa Ludvik Bagari ima tudi na Instagramu svoj tale profil. Kukaj sem reče Ludvik Bagari, kdo bi si mislil, pač profil, bomo dali link od spodaj, ga malo posledite, ker ga je ravno začel, tako da hvala še enkrat, ki si bil danes z nami, Ludvik, srečno. Srečno.